Skratka, lepo pozdravljeni tole po zadnji prenos veščin, vsaj v tem muzeju, da nama štenka za profesionalce iz filmske industrije, ki bo verjetno v okviru kinotbuka, prvo kinotok. Skratka, na zadnjem prenosu veščin v muzeju za arhitekturo vam predstavljamo Vladimira Mičkoviča, stratega za značenje, oblikovalca, pisca, ilustratorja. Verjetno ga poznate kot soustanovitelja studija Ljudje, pa kot soustanovitelja Bistroja Kuča, ki je v kratkem času svojega delovanja pristal na seznamu najboljših evropskih glasnih bistrojev. Predtem pa se je razvijel izkušnjo v okviru Lejvijavega. Skratka, to. V zadnjem letu pa vodi blagovno znamko Juicy Marbles, ki jo je soustanovil in ki je prva na svetu skomercializirala rastlinski steak. In v dobrem letu razvoja in je uspelo ustvariti idealno teksturo mišičnih vlaken v kombinaciji z maščobnim sistemom. Več bomo verjetno seveda. Poleg razvoja izdelka nas zanima predvsem blagovna znamka, pa tudi ta njegov nadrealistični način komuniciranja. Zdaj povedala sem, vabim me pa na oder, da nam pove nekaj svojih kariernih izkušenj in pa nam izda morda kakšne svoje skrivnosti o razvoju blagovnih znamk. Idem pa znanih obrazov. To me sem to živče gledala, ki si gor. Odlik. Res sem tako malo živčen, tako moram priznati, kaj sploh radam ta mikrofon? Ja. A me sliši tako, kako govorim? Ne vem, a rad ni, Boče zaradi posnetka. A bo posnetek? Ja, snetek. Že snemo. Ja, tako nisem vedel čisto, kako bi se lotil, ker ponovadi, če mi ljudje rečejo, pri nekaj o brandingu govoriti, imam pa da fajčke pripravljene in sem ready, da lišam in se mi zdi, da je neka vrednost v temu in pod. Sem govoril z Miho po telefonu in me rekla, ja, da pač tako malo bolj osebno pot svoja predstavljena. In se mi je najprej zdaj kaj se to je easy, se vem svojo pot. In zato 3 dni nazaj se začel, prvič sem pomislil na to, kaj je to pomeni in sem ugotovil, da fucking ne vem, zato sem dobil tak naslov. Tako da nimam pojma in v bistvu tudi del, zakaj mi je to čudenje, v bistvu, ker so po te opisi eventi so bili malo taki, niso se glih ujemali. Jaz na eni strani je Mika pisala tako zelo pravilno, kaj bom jaz govoril o blagovni znamki, ker sem pa govoril o kozmični spermi in snifanju lepila. Tako da, danes bomo nekje v sredini, kar se tega tiče. Pa še pa sem videl, da je Lafe oglasi za ta event in je pisal, prvi stavk je bil o 4-milijonski investiciji in sem se ustrašil, kako bo prišel poslušati, kako cash dobiti, kar upam, da noben nikle. Se lahko govorimo, kako smo mi prišli do investicije, samo od vseh stvari se mi zdi to tako mogoče najbolj jadna stvar. Mislim, saj tako ni. Zdi se mi, da kako prije do keša se bo skrival mogoče vsem ostavam, pa je tako saj taka lepša osnova za to. Tako da pa sem razmišljal, kaj je, ko sem začel na agenciji oglaševalski, pa sem bil nekaj časa freelancer, pa ustanovil studio Ljudje, ki je omenila, pa kar sem podelal Flavijar, malo sem delal za druge start-upe in pa sem začel Kučo smo ustanovili pa svoje firme. In sem gledal, kaj iz tega zbrati, da ne bo to predolgo predavanje, ker kar se mi je zgodilo že tako javno in nimam veliko v bistvu izkušenj nastopanja, da poskušam preveč stvari povedati naenkrat, tako da sem se res mogel, čakaj, to presporo. Kaj so mogoče na celi tej poti stvari, ki so me najbolj zaznamale mogoče logiko za branding, tako da ne bo, ne maram teh portfolio predavanja, tako pa ta projekt modela, ali pa nekaj te scene, tako to mi ne dogaja in tako predavanja, na katerih sem bil, ki je bilo tako, sem bila res dosadna. Tako da,
naredil sem 3 poglavje na tem predavanju. Zadnje se dotikam blagovnih znamk in kuće in Juicy Marbles in vsega tega in kaj kreativci delamo sploh pač poslu in vse to. Prve 2 sta pa 2 izkušnje, ki se mi zdi, da sta tako najbolj v mojem lifeu informirali neko logiko brandinga in to je sicer prvi job, ki je bil na oglaševalski agenciji. Drugo je pa sam ta pot, da sem v bistvu šel iz tako strastnega mesojeca, čefurja, to pač vegana. To je bilo kar traumatično. Tako da bom začel s prvo travmo. Tako, ko sem jaz končal faks, je v bistvu bil advertising tako kind of the only thing. Tako ni bilo nekih mehnih butičnih studio, Jagodiča, Jana, nisem poznal takrat. Pa tako, tudi start-upi v Sloveniji vsaj takrat niso v bistvu imeli nekih in-house design teh timov in tako da res je bil advertising, to se mi zdaj pa tudi tako gledaš advertising in se misliš, to je čisto pizdi, to je treba spremeniti industrijo. In jaz sem res, moj ego je tako, 19-letni ego, 20-letni ego, to je res tako, ene stvari si predstavlja tako abnormalno in jaz sem tako res, to so res iskrene misli, jaz sem res mislil, da sem evolucijo naredil v oglaševanju, jaz sem bil tako, da je to sranje, pač tako, da to mora biti industrija polna idiotov in jaz bom prišel cel genij in bom to spremenil in to pa čisto hudo in tako prav videl sem že neko pot začrtano tako. In kar se je zgodil je pač, da nisem prav. Pač, uletel sem v advertising in sem videl, da so tako ful sami carski ljudje, pač tako ful tako friends for life z enimi in ni. Mislim, da je bila sem tako cela mašinerija je bila kriva, da je pač vprašanje, kakršno je. Tako sem malo, to je scena. Približno dobrih 10 let nazaj. Mislim, da so tudi fotke iz cca tega obdobja. Zdaj je vprašanje ful boljše. Ampak tako je bilo takrat. In sem tako, da malo pravičem, zakaj sem jaz mislil, da sem pač jači od tega, ker sem bil. Pač ker so vsi, ker tako, pač jaz ne vem, kaj se dogaja. Kaj se kje dogaja? In potem se sprašuješ, gledaš te stvari in si tako, kakšen je proces za to kreativo? Nekdo je to si najprej zmislil. In potem je mogel predlagati ekipi, to je fucking Mazda. To ne gre čez enega človeka. To gre čez vetting sistem, skupin ljudi in potem mora en vodja reči, ja, to. In, a veš, tako res... in potem še, veš, tako, še naši. Še kao naši delajo te stvari. In zato sem pač mislil. In kot mlad človek gledaš svet in vidiš, pač, ok, to je problematika, kaj pač pljuvamo po javnem prostoru, nekaj treba narediti in zdi se ti cool, nek zametek poslanstva se oblikuje. Ampak vsem tako, pač, par stvari sem si izbral, ker so mi bile tako, klemo jaz pa neke zapiske, tako sem tako, ker sem lame in nepripravljen, tako vam povemo naprej, da bom parkrat mogel pogledati. No ja, in to je recimo ena stvar, ta način dela. Tako sem poslušal to, mi govorimo zgodbe, nisem rekli, 10 let nazaj, tako so začeli ful članki o temu letavati leto, o storytellingu in pa so te, we're telling stories, we're storytellers, nismo storytelling bitja in pa smo tako, a veš, delali. Veš, tako, what? A veš, pač folk je tako v enem dihu rečeš, pač mi delamo storytelling, ješ na sofu, govoriš, ja, pač mi smo nakratko bili, ker mi smo storytelling delali, pa pač, a veš, narediš to slogan, ki je orto plus brez minusov, a veš, in dejansko mi smo se trpljali na hrbati, ja, zgodbe poganja človeka že od pradavnine. Tako da, ta način dela je res ni sedel in pa še ta scena, kako smo mi v bistvu se lotevali projekta, da smo za naročnike vedno naredili 2 verzije. Ena je bila verzija, v katero smo verjeli, ki je bila dejansko nice in tam se je videlo v bistvu, da res ljudje, ki delajo advertisingu, imajo dobre ideje in si želijo delati carske stvari in imajo, so del kulture in imajo, želeli skozi bil pressure
da se dela dejansko neke stvari, ki so cool in da se najame artiste, pa da se poveže skupnosti, ki delaš oglaševalsko kampanjo, ampak pol ena verzija je bila pa varna verzija, ki je bila pač neka razvodenela, brez jajc verzija oglasa in da so vedno zbrali zato ker na strani naročnika je bil tudi čist prizadet proces, to je 60 ljudi, ki se je odločil. A veš, ne, bo strah, ne nabaviti, ne vem, šok na ulici, ne vem kaj, pa so eni još, ki so itak sam cinični ljudje, ki vsemu vidijo pač sam, kaj bi lahko bilo narobe in tako, veš, ti daš neko kreativno in je tam z 10, da na koncu nič ne ostane več in skosno bolj te varne stvari dela, tako nobene karizme v komunikaciji. Jaz v 2 letih pač nič nimam portfolio z tega obdobja, zato ker je vse brezvezno. Pa je to parazitsko obnašanje. Ja, veš, kako so zgleda? Enkrat na leto je uletel Simobil, pa da nič ne nobene Simobil. In je bil tako, pač mi bomo zdaj novo identiteto naredili, letos je Indij in zdaj bomo mi Indij. In tako se je to delali. In smo mi kot agencija smo bili tako, kjer so nagrade v Ameriki pobrali oglasi lansko leto in smo mi naredili to, samo to malo slabše. A veš, to je takrat je bila smo ena diesel kampanja, ki je po nek folk na plaži proti vetru in zraven je pesem od Walt Whitmana, govori tako powerful shit, ampak tudi kar neki. I mean, nek folk na plaži od jeansov. Sik, to je nagrade pobiral, zato ker je bil tako cinematography was so good, vse to. In pa smo mi delali isto, tako, kjer je slovenski pesnik, ki je na tem mainstream, Kosovel, veš. In mi smo pač naredili kampanjo s fucking Kosovelom in isto črno, isti grading, vse isto, beremo pesem, kar neki tamali tam v vetru. A veš, tako pač brez veze, no, in sem začel spraševati, a je to res, obstaja način, da pač nisi kulturni parazit. A veš, posod pa še te scene začel, te neki memeti, to je zdaj, by the way. Fuck. To res boli, ampak to ni, zdaj se spravljam na obveščevanje, ker tako res easy target, ampak se tudi v naši industriji, veš, ko imaš kako progresivne plant-based firme, se mi zdi, da nekako, in tudi meni se je to dogaja na začetku, da je bil nek tak initial response, da kar so prvi, ki so prišli, ki so rekli good for planet, good for health, good for animals, pa sem tako vsi v industriji, pač je to v centru komunikacije in skoraj nič drugega ni. Je ful smešen, ker v bistvu prodajamo hrano, ampak tako govorimo o resursih in o porabljeni vodi in zemlji. You know what I'm talking about. Tukaj sem dal en primer tegale Nobel Bureka, drugač tukaj bi malo spregovoril o kopiju in ta neka piši kao što govori scena. Zdaj, vem, da v določenih kontekstih je slovnica in da je fajn zborna slovenščina. Ampak recimo, če gledamo tam slogan Burek najbolj paše z jogurtom prisežen. Veš, da so hotel majke reči. Pač, Burek najbolj paše z jogurtom majke, pač veš, da je to moral biti tam, ampak je, ali je bil nek slavist na ekipi, ali je nekoga to strah in lahko, pač tukaj je Slovenija. Dakle, mi, ki sem doskrat tako že borderline grožnje dobil, ki so kopi za kučo. In ena slovistka mi je pisala, da nikoli ne bo obiskala naše restauracije zaradi zlorabe slovenskega jezika in take stvari. Zdi se mi, da tako slovisti so nas učili, da jezik je živa stvar, pa pač tako ga zaživiš. Je pač ne. Je tako pač kaj, je bil živa stvar, dokler ste vi doštudirali slavizem in pol je pač umrl, in da jaz ne vem. In zdi se mi, da je tako v določenih primerih, da se ne vsak presod zase, tako meni se je zdel, da je ful premal se upamo izražati, tako kot je v pisanju kopije in tudi, jaz sem delal Simobil Orto takrat, ki je bil pač kao brand za mlade, do 30 in zakaj so mene tudi dali, ker sem bil pač predstavnik mlade generacije in niso me poslušali, ker sem jim govoril, mi tako govorimo, mi te besede uporabljamo, vedno je na koncu šlo čez en filter slavizma in pa se ti malo vsi smejijo v glavo. Noben moj friend ni mislil, sem jaz car, ki delam v oglaševanju. To je bila bruka, to je bilo tako, pač jezik ne se nekaj doplače. Tako da, to je to, pa še, to mi se stavim.
Pa je pa še to komuniciranje brez neke vrednosti. Zdi se mi, da je tako, začutil sem takrat, da delamo vse enosmerno. Tako, če bi povzel, tako, pač jaz imam produkt, izvoli slogan iz 5 besed in prosim kupi produkt. Tako, to je to. In sejemo po javnem prostoru neke budalije, pač, ker so tako, pač, jaz sem moja žena Mekčanka, jaz sem že fur, pač, sorry, pač, to tak jezik bo. Ampak, in če gledamo to, veš, to je naš javni prostor in to smo mi delali, jaz sem bil del te industrije, pač, to je full bad. In spraševal sem se, ali je način, da ti delaš marketing, kjer ne ustvarjaš vrednosti sam za sebe, ampak dejansko, da tudi nekaj za družbo narediš. To je javni prostor, torej ljudje bodo to neprostovoljno morali gledati. Zdaj, jaz bi valjda to vse skenstvo, ampak recimo, da pač je. Kaj je potencial tega? In zdi se mi, da advertising prikazuje nekaj tazga, medtem, ker svet je tako, ampak v bistvu tudi ta graf zavaja, ker v bistvu svet je oboje. In zdi se mi, da nam kaže in oglaševalska industrija samo eno plat človeka, namesto da bi nam pomagali, nam govorijo, kakšni ne bi bili, namesto da bi nam pomagali, da se spremljamo. Ker je tako, če gledamo danes, tako še kar ena taka stvar, ker nam manjka. To sem našel odlav, to je ta stvar. Mogu bi že prej prejel ta slajd, za advertising. Tle temu poglavju bo zdaj čisto zamoreč. Tle bo malo zamore. Ja, malo konteksta, pač. Jaz sem prvič slišal za veganstvo, ker je ena punca ni smela jesti mlečnih izdelkov, sploh živalskih zaradi alergije. Bil sem čisto majhen in mi mami razložila, da je to veganstvo in kaj to je. Jaz sem tako smiljenje čutil, tako, meni je res, jaz sem tako prospomnil, se to je tako core memories, tako si tako, oh moj Bog, kaj sploh je? In tako mami pije. No in pa zares moj life začne ta več scena uletavati. V srednji šoli moja punca prva je bila vegetarijanka in jaz sem kupil to majico. Veš, tako šupe. Tako da sam, to razlagam zato sam, da veste, da pač jaz tudi izhajam iz ljubezni do mesa, ker tudi pod tem eventom sem videl, je en model napisal, kaj na kreme na suho hočete, če nočete jesti mesa, kaj bi podbil. Tako da, no ja, in staršel sem po eni točki, ko sem se socialil, sem si začel kuhati, brati o hrani, raziskovati celo to sceno, zabavno, gledati, kako hrana vpliva na telo. In valjda v eni točki naletiš pač na vse te informacije, kako pač prehrana vpliva na okolje, kako vpliva na zdravje, odnos do živali, vse te neke temne plati, bom rekel, kar cele prehrambene industrije. In jaz sem pol nehal, pač jaz nisem, kar me bo, zame osebno je bilo to ful banalno. A veš, ker tako, skozi je nekdo letal, ko je rekel, zdaj sem skenil to, zdaj sem nekaj gluten, jaz sem mal nekaj cukor, a veš, vsi so skozi te debate krožili med nami. Ampak, ker sem pa začel ljudem govoriti, da sem pa nekaj meso jesti, ni bilo isto. Ful, in se tako staršem to povedati, to je bilo tako res čustveno in kada bi, a veš, tako, like, it's like coming out or something, tako. In jo, sine, Vladika, šta jedeš, tako skrb, ko klicali so me, če sem okej, če jem, če imam kje zdaj, tako ful. In en cajt so se tudi v bistvu tako delali, kada to sploh rekel nisem. In ko sem uletel v nedeljo in je tako riba na krožnju. In veš, nočem se kregati, ko sem tako, ja, sem več pač krompirja pojedel, pa tako fotor, jedi ribu, mama tako trudila. A veš, tako, pač to je balkanska familija. Tako da, full weird postopek in zelo, jaz ne vem, so to oni mojo zdravnico šuntali, moja sedna zdravnica je soseda od starša. Jaz ne vem, kako ona vedla to, ampak tako, pač jaz sem na letnem pregledu, moje hlače so do, like, she's looking at shit. In mi začnem v tej točki razlagati, da smo ljudje omnivori. Sem tako, tega škoda zdravnica. Tako full weird pot. In tle, zdaj bom, grem na to. Zdaj bom malo zamoril. Ker, zakaj mi je to weird in kakšno vprašanje se meni poraja, ker na eni strani
strani je cel ta čustveni odziv ljudi, kaj jaz sem tako se pač pogovarjal. Jaz nisem uletel do frendov, pa bil tako, listen here, buddy, zdaj moraš ti biti vegan. Tako res ni bilo tako. Tako sam pač pogovarjaš se s frendom, da hrano se skozi je in v eni točki začneš govoriti, jaz tega ne jem več. In ta čustven odziv in istočasno, kako to, da z vsemi racionalnimi informacijami, ki jih imamo, pač bi rekel, da je nek razum v temu, da manj jemo mesa, da pač se ne odločamo in zakaj imamo tak odziv. In da, če damo na stran etičen odnos do živali in podnebno krizo, ki je direktna posledica agrikulture, pa kaj še zdravje in vse te B stvari. So 3 statistike, the lowest point of this presentation. Ne, ker bi hotel zdaj vegansko propagando delati, ampak sem zato, da pač malo konteksta moje odločitve dobite. Pač 80% hrane, ki mi iz zemlje ekstrahiramo, nahranimo živini in dobimo nazaj fucking 17% globalnih kalorij. Govedo od tega, zato mi delamo analogi goveda, pa 60% cele površine agrikulturne na svetu zasede in nam priskrbi 2% na globalnih kalorij. In če to združimo s tem, da imamo 1,9 milijarde ljudi brez prehranske varnosti in 780 milijonov podhranjenih ljudi, vidimo, da to ni nek abstrakten, etičen dialog, da smo mi levi in prahistorični ljudje, ki pač skozi jemo živali, ampak je pač sam nek nov kontekst, kjer mi na leto nahranimo 60 milijard živali in ne 7 milijard ljudi, kar je pač tako, mislim, da se vsi strinjamo, da to pač nima smisla. Tako da, point celih takih biznisov, kot so naši, je v bistvu samo tako to create protein diversity, kako temu pravimo, zato da je več opcij, zato da se industrija ne rab nasloniti na to noro potratno verzijo pridobivanja teh kalorij. In našel sem eno raziskavo zelo široko, ker pač ful različnih ljudi je vključeval, in to je pač statistika, da se 70% ljudi strinja z konceptom veganstva. In spet, vegano je pa tako manj kaj procent. Kako to, da z vsemi racionalnimi informacijami kljub temu se ne odločamo za racionalno odločitev. You see where this is going, pač tako, razum nima veze. In v eni točki smo imeli skučo, smo hoteli priti v neko hotelsko verigo za zajtrke in smo šli do nekih prodajalcev in smo jim naredili pokušino teh naših klobasic iz ajde in čičerikinih sirčkov in oni tam pikajo in jaz gledam eno skupino ljudi, mljackajo tam in pridem z malo fishing for compliments, ker sem videl, da uživajo in sem obrne in mi reče, stari, vsaka čast. To je pa čisto hudo. Ko vidiš, da je tako človeku res dober in bolj da zaključ, sam se reč ni to znam. In to je bil meni nek tak epifani, ki je kasneje prišel, ki sem bil tako čakal, vse meni, tako dober okus, dobre sestavine, to je meni vedno bilo tvoje zame. Jaz, ko sem okusil hrano, kam je dobra, če sem vedel, da je iz zdravih sestavin, tako say no more. In mi je bilo weird, kaj se je zgodilo, tako res tako šel sem iz tega sestanka, tako čist tak, what? In pol kasneje, ko smo se pogovarjali, fakt, to je v bistvu stvar identitete. Nekaj drugega se varuje tle. Noben hoče biti vegan, zato ker je ta identiteta oskrunjena. Ampak takrat jaz nisem znal zares to dobro še povezati, kaj to pomeni za branding in to. Povedal sem, da je nekaj v zvezi z identiteto, nisem imel pa še neke strukture, kako bi jaz to potem dejansko delal s tem, da vem. Tako da v tem času ful berem potem o tej temi in vidim ta Dan Kahan, se zelo tako zanimivo antropologijo ukvarja, kjer raziskuje, kako ljudje ocenjujemo socialne rizike. Nice. In long story short, v bistvu, mi bi raj se proti lastnim nazorom obrnili, nasprotovali lastnim vrednotam
kot dvomili in podvomili in javno izrazili dvom v nek prevailing belief system, sorry, ne znam prevajati. Splošno. No ja, in ja, splošno, in to se je meni zgodilo. Jaz sem v bistvu to čutil. Jaz sem izstopil s tem, kar sem rekel, jaz meso iz največjega, najbolj cool kluba na svetu. In to sem čutil na tem, ko sem na vedno manj dinner party bil. Nekaj časa te frendi še tako, ja, bomo še nekaj zabavili. To pa enkrat ga ne povabiš, ja, rekel, pučkici. Potem bomo še enkrat ne povabil, videl, kako je to easy. A sem bil pa jaz šupak, se ne vem pač. In v tem času še to berem Martin Neumayer in vidim, da v bistvu on zelo lepo razlaga o brandingu. In ta scena leti, da v bistvu blagovna znamka je to, kar si drugi mislijo o tebi, ne to, kar ti rečeš, da si. Kar mi je bil tak zanimiv twist, ker sem bil fakt, to v bistvu naredi branding job še bolj carski, ker si tako kot nek dirigent percepcij ljudi in da vsak človek ima nek svoj filter, čez kjerga tako gre, tako da je ful tak, kar neka taka neskončna puzla. Tako da evo, močem tam. Zdaj, kako se vse te stvari, to je moj naslov zadnjega poglavja, če vnaprej povem, da nimam zaključka zares, tako dobrega, tako malo bo v zraku ostalo, upam, da se bomo kaj pogovarjali. Ker tukaj je ful enih stvari in tudi ta opis dogodka je tukaj nekaj vprašanje odprl, da je tako meni. Ampak bom probal tako, ta teorija kulturne inovacije, to je v bistvu nekaj, kar se mi zdi tako najbolj zanimiv in je ta, če rečemo, da oglaševalska travma mi je dala to vprašanje, kako delati marketing, kako se promovirati, da istočasno ustvarjam vrednost zase, za svoj klub firmo in še za družbo. Eno vprašanje, drugo vprašanje pa potem, kakšno vlogo ima identiteta in kako obravnavati identiteto pri brandingu. In potem sem našel enega modelčka, Douglas Holt, ki je napisal to teorijo kulturne inovacije in kako brandi postanejo ikonični. In bom malo o tem povedal. To je v bistvu tudi nekako to, kar žene, kako jaz razmišljam o Gucci, kako razmišljam o Juicy Marblesih in za kakšne odločitve delamo iz tega. In by the way, tudi vse te teorije, to je zame tako, I'm still figuring it out, to je človeška narava, zdi se mi never ending. Jaz sem tako nekje na eni infantilni točki razumevanja tega, ker že predavam o tem, ampak je tako ful zanimivo govoriti o teh stvareh, tako da upam, da bom dobro povedal, da bo jasen, če ne bo, pač me bo kar lahko prekinete, če pač, if I'm random. Prva stvar, ko govorimo o ikoničnih brandih in je to, tukaj sem to na stran te, ki jih vsi poznamo in pa bom tudi na primeru Nike malo razložil, pa se samo odreči, da ponavadi govorimo o ikoničnih brandih, o nekih res fucking huge brandih, ki so mastodonski, ampak jaz mislim, da brand zares ne rabi biti toliko velik, da je ikoničen. In če gledamo to sem našel teorijo na Google, da v bistvu zares je dovolj, da nekomu nekaj pomeniš, da nekomu neko vrednost delaš. Torej, če tvoj brand pride do 10 ljudi in 10 ljudem ustvarja vrednost, je to iconic. Ker tako lahko do 10 ljudi prideš in jim ne pomeniš nič in jim nič vrednosti ne ustvarjaš. Tako da to sam tako za kontekst, da ko pridem do primera Nike, da ne bi bil ta feeling, ja, pa to so pa neke ogromne firme, pa ne vem kaj, ker se v bistvu ikonično skriva nekje drugje. Tako sam malo tako, kakšen je status quo na trgu, je v bistvu to, da res dominira racionalno razmišljanje posod. In to se je nam tudi dogajalo. Mi smo zgodili, ko smo začeli z Juicy Marblesom, enega advisorja, ki mu res ni bilo všeč imeti Juicy Marbles. Kot čisto imeli na vsakem sestanku in neki probu. In smo imeli tako fakt, on je tudi nas prviral. In potem je prodal nam nek user research in je kar uštulil na koncu vprašanje, zadnje vprašanje v surveju za 750 ljudi. Would you buy from a brand called Juicy Marble's vegan steak?
In sem jaz tako, kako je to, a ne? Tako, ja, lej, pač, mislim, če mene ne poslušate, pač mogoče bo pa pač javnost povedala, ne? In sem tako model, kaj ti misliš, da pač, kaj bom jaz naredil s tem informacijo, če bo tako, ne vem, 50-50, kaj ne delam s tem? A veš, tako, da spremenim, ne? In sem tako, pa se ga vprašam, čak, model, to je, zakaj bi jaz delal odločitev na podlagi nekega črno-belega vprašanja, kako bo to prišlo do ljudi? Neko črno-belo vprašanje na anketi na kompu, kjer piše, ali bi od brenda, ki se imenuje X, kupil produkt Y. In jaz bom tako, koliko njim všeč, tako, brez konteksta, brez nič. Ne, in tako ful, kot kreativec, ker sem prišel v biznis, ne vidim, da ful kaj to dela odločitve. Ful. In kaj delajo v bistvu, da s tem odgovornost odločitev prelagajo na data. In, pač naredili smo robe, ker nam je pač podatki, so nas pelali v napačno smer. To je tako impotentno in v bistvu so magijo in ljubezen vzame iz fucking procesa, da bruha se mi tega, to skozi res, skozi bi ljudje neke researche delali in tako, dajmo vprašati mi raj trg. In vedno sem pa okay, cool, mogoče statistika, mogoče to deluje in sem si poskušal predstavljati, kaj bo relevantno in redko kdaj, da se mi zdi, da smo iz researcha, ki smo ga mi, ko smo dobili investicijo, smo dali tako toliko keša za neke grafe, ki na koncu smo se odločili nasprotno od teh grafov. Mogoče je bila vrednost v tem, da smo videli, a veš, tako, ampak, ja, tako da, to je nek status quo trga in posta pa tako dve neke dogme marketinga, ki so prevladujoče in ena je ta, da najdeš neke funkcionalne benefite, a ne, torej temperatura celo je mogoče to trajnost baterije, whatever, ne, pa vsak najde svojo za svojo firmo, pri nas je tenderness, juiciness in pa to tupiš na vseh točkah, kjer te vidijo ljudje, dokler veš, si oni ne zapomnijo, ne asocirajo, ko vidijo besedo tender, bo tako čist marno. A veš, kako to si ljudje predstavljajo, da deluje. A pa je še druga polovica tega pristopa je pa emotional benefits, je pa pač čustva, ne, joy, pa imaš ne, pač Coca-Cola je joy, Fanta je joy, Sprite je joy, vsi so joy, which joy is my joy? Am I bubbly joy, am I still joy, ne? In problem teh pristopov, in to so by the way, tako to marketinške šole učijo, to marketinške knjige učijo, je, da v bistvu predpostavljajo, da so blagovne znamke entitete v naših glavah in da se brendi borijo za kognitivni teritorij. Mi moramo tam zasesti teritorij in se bomo sidrali v njegovo glavo in namesto, da bi pač razmišljali o brandih kot nekih stvarih, ki so del družbe, a ne, pač kot influencerji recimo. Ti si kot brand pač dosežeš več ljudi in to je to, a ne, tako da kaj si ti v tem valu ljudi? In bom zdaj razložil na primeru Nike, a ne, recimo, to so oglasi iz 70-ih od 3 največjih takrat kompetitorjev na področju Super, Adidas, Nike pa Onitsuka. In vidite, da si oglasi izgledajo približno isto, vsi so prikazovali ponovadi neke zmagovalce, ki so glih pritekali na cilj, ki se polivali šampancem in vsak je imel neko peno, ki je boljša za teč kot druga pena. Moja pena je jača kot tvoja pena. In čist cool, pa si so delale firme, ampak tako vsi so imeli približno isti market share, nič specialnega, ampak kar enkrat je Nike nekaj naredil, da jih je katapultiral v stratosfero in so pojedali trg. Absolutno pojedali so jih, do ne vem daj so jih jedali. In čist malo konteksta zgodovinskega, torej od 50-ih do 70-ih Amerika pač bolan rast. Ne vem, če je taj gospodarska rast, kjer je kot država bila toliko rapidna, kot v tistem obdobju. Železarska industrija, avtomobilska industrija, hiše so pocen rib. Pač res brutalno. Torej, te ameriške sanje so bile relativno easy to attain. Ampak pol, ko je globalizacija malo pritisnila in uletijo evropski konkurenti, uletijo azijski konkurenti, pa ni več bilo to lahko. Tako da začenja se pojavljati potreba po novem pogledu na situacijo. In to se skozi dogaja. Skozi se spreminjamo kot družba in skozi se ustvarja potreba po neki novi ideologiji
da si osmislimo trenuten kontekst. In kaj so naredili? Oni so uleteli z oglasom, kjer je bila prešvicana bejba v preoblačilnici in mi poslušamo njen interni monolog, dvoboj sama sabo, se prepričuje, da ne gre teč. In to je toliko rezoniralo z ljudmi, ki so takrat rado očitno v Ameriki slišali taken pep talk and coach, ki ti reče, if you just work hard enough, kid, this dog eat dog market, your American dream would be. In očitno so to ljudje res takrat toliko rabili, da jih je to pač ful dobro, pa so začeli valjda to delati na svoj oglasi, so začeli kazati revne črnce, ki igrajo košarko pa take stvari in to je delovalo. Ljudje so hoteli videti sebe, zares. Ne neke zmagovalce, neke idole, hoteli so videti sebe in oni so providali, to sem znam narobe zaporedje, v bistvu so jim providali koščke, identitete, ki so jih takrat rabili. Zdaj, čisto kako to deluje. Ena stvar, ki on omenja v knjigi, so kulturne kode. V bistvu brendi uporabljajo en kup kulturnih kodov. Zakaj se ta bejba slika za Starbucksom, pa zakaj ima ona knjigo o rasi, pa Iron Maiden, pa zakaj ta model neo-vegan, delivery driver, athlete, minimalist, polyamorist in vse to. Vsi uporabljamo različne kulturne kode, ali to izbira stila, ali so te neke fancy nožalice, da povem, da sem tako casual rečen, ampak pač pomazam tudi umetniška družca. Vse je v bistvu, so neke kode in simboli in mi se pokitimo z njimi in s tem navigiramo v bistvu po svetu in dejansko nam to pomaga prepoznati podobne ljudi in prepoznati, kaj je moralno, kaj je človeško in to je Včasih je bilo to dosti simpel. Si imel cerkev, si imel državo, si imel izobraževanje in oni so providali pretty much, kdo ti moraš biti. V zadnjih 150 letih je to identitetno breme padlo na brende in na medije in s tem pride neka odgovornost. In dostkrat pol mi folk reče, to manipulacija, brendi manipulira, ne vem, brendi manipulira, po mojem sploh ne vejo, kaj delajo, pa se ne zavedam, ampak dejstvo je, da ljudje uporabljamo kulturne kode in brende kot kulturne kode oziroma različne stvari. Recimo, če ima nekdo Led Zeppelin majico, moj train of thought bi bil, Led Zeppelin, 60, 70, counterculture, hippie, ljubezen do narave, festivali. Vsakim se sproži nekaj. In če bi dodal temu še MacBook, bi tako, respekta to obdobje, stara duša, ampak se je neko z eno nogo klep. In še dodaš še nekaj, pobaril si nokte, tako malo umetniška. In ko gledamo svet, ker je ena velika koda. Tako da, big responsibility zares na branding, kar se tega tiče, in pol tukaj se vse združuje. Če imajo zares brandi to moč, da challenge status quo, če nam lahko pomagajo tranzicionirati v boljšo družbo, da se dejansko, da oblikujejo kulturo, da so del nje, torej ne, da si kot parazit pa vzameš pač kaj najnovejši trend, ampak dejansko ti ustvarjaš nekaj, kar je tebi ljubo, ker če ti kopiraš trende, v bistvu se boriš za relevanco, zato ker trend je vedno pršel in bo pač, je že prepozen v bistvu. In zdi se mi, da ta nek princip dela, ne pravim, da ljudje morajo nujno trende delati, to je kar ampak to delati to, kar fucking sede delati. In ful si to ljudje želijo. Jaz sem se pa spraševal za Kunčo in za Juicy Marbles, kaj je danes nek status quo, ki ga jaz prepoznam in ki ga jaz želel challengeati z brandom in delati neko vsebino in sem zares prepoznal to. To je vada metafora, ampak neki te influencerji z njihovim popolnim lifestylom in neke maske nosimo vsi, potem to je pretirano racionalen svet. Tako, zdi se mi, da se zapiramo v eno škatlo, vedno bolj in tako, vedno bolj dosadni ratujemo in naši inženjeri in researchi in vse, vedno bolj tako čuden je svet, tako ful je weird. In zdaj sem malo pohvalil, naš copy z Juicy Marbles res ni nič
spektakularnega. Tako, jaz nimam nobene strategije zadnji, ta nek nadrealističen slog pisanja. Meni v enem točki se je sam nekaj trd. Jaz sem na začetku, ko smo Kučo začeli z malo pritiska ekipe, smo se zmenili, da bo Kuča imela pravilno zborno slovenščino, kot homaž regiji, z malo urbanega jezika. Jaz sem po 1 uro gledal za en fucking post na socialnih medijih. In smo nisem več tako, čutil sem nek detachment od mene in tega, kar pišem, in zdaj se mi je, da tako, če bi jaz mogel pisati za moj brand v zborni slovenščini, bi mogel svojo osebnost razcepati k atomu. In polka sem pa nehal tako razmišljati in sem se sprostil in sem res tako malo mi je začel dol besed, a sploh razume folk, kaj pišem in sam tako začel sem se zabavati, tako surovo pisati, tako kar neki. Pač res mi je bilo vsem. Dva ljudje, v Kuči sem dobil prošnje za poroko, ta model je napisal, smo njegov najljubši brand, to je bilo 2 meseca zatem, ko smo launchali, zato ker so ljudje, produkta še ni bilo nič. Ampak ljudje so to klačni avtentičnosti in ne tega, da je v bistvu bar is so low. Jaz res nimam tako, there's nothing special there, samo ne razmišljam, kako biti všeč vsem in to je očitno toliko manjka danes in to se mi zdi del te kulturne inovacije. Mi bomo valjda delati tudi druge stvari, jaz tako, moja ideja je, da delamo tako kot neke Monty Python skeče. Zato, ker zdi se mi, da če hočemo biti, če govorimo o neki boljši družbi, o novi verziji nas in vse to, se mi zdi, da tako se res moramo najprej sprejeti takšni, kot smo. In komedija po definiciji je umetnost govorjenja resnice o temu, kako je biti človek. Tako da, že drama prikazuje ljudi, kot kakšni bi mi aspirirali, medtem ko komedija nas pa kaže takšni, kakršni res smo. Zato pač v telenovelah noben nikoli ne prdne in se noben nikoli ne spotakne, ker pač to so napolne ljudje. In v bistvu je ful ena terapevtska moč v komediji. Nismo imeli mi do zdaj veliko časa, da bi to delali, tako da se komedija malo kopijo, se malo hecamo, en video smo posneli, tako počasi smo prišli to, tako da, to so neki če si malo res infantilen brand, ampak sam ta logika, v bistvu, kaj bomo poskusili, je delati nekaj, kar nam sebe, in hopefully s tem bomo en svoj majhen kotiček kulture imeli, ki enim bo všeč, enim ne bo, and that's okay. In to je to, ne? Jaz ne vem, pa to sem rekel, da bi izvisegli. Ker je Fulker pisal v opisu, kakšna nova kreativca, umetnika, v poslu. Zelo kratko. Jaz sem ves ta čas, ker delam biznis in se tam z investitorji pomagam, že skozi sem umetnik. Nekaj časa sem to zanikal, ker je bila neka stigma tega in hočem nekdo, ker sem delal v oglaševanju, rekel, da ti umetnik, sem rekel, ne, jaz tam umetnik. Ampak zares, ful je smešen, sploh ta ločitev, kaj umetniki delajo posle, kakšna je vloga kreativca. Tako meni se zdi, da kreativnost je samo tako neka človeška, kako bi rekel, človeški vzgib, nagon. To ni skill. To je, ljudje se rodimo kreativni, pa pač eni zatrejo, eni ne, ampak zdi se mi, da imamo čuden odnos do tega. Tako da jaz res ne vem, kakšna je vloga kreativca. Jaz pač mislim, da bi vsi, da so vsi kreativni v bistvu. Tudi ljudje, ki mislijo, da niso kreativni, ful kreativnosti premorejo in jo uporabljajo, da rešujejo takšne in drugačne probleme, ker kreativnost v osnovi je neko lateralno povezovanje točk, ki so od stran, od makine, bolj, ko so stranka, bolj je kreativno, če jih družiš. Tako da, dost simple. Tako da to je, sem zato, da sem upravičil opis, sem še to mogel reči, da to ne vem, kakšna vloga, zdi se mi, da pač je lahko dela kdorkoli, kar hoče. Kreativc lahko dela biznis, to je ena stvar, ki se naučiš, pač enkrat si pač naenkrat hočeš prodati svoj servis. Mi smo rabili investicijo iskati in smo se začeli pogovarjati z investitorji. You learn as you go. In ljudje, noben ne so od kreativca, ki išče denar, ampak so tako pač, ali ti zaupam, kot človek. I'm rambling.
Elaboriram po vprašanje. Ta vprašanje bo tako ta, sem eden rekel, oziroma si za izziv naredil pač ta meso podoben veganski izdelek. Ampak kaj v bistvu si delaš tam perfektivno? Ali to, kaj kemičari, biologi, ne vem, kaj so pač teh scientisti to naredijo, ne? Ja. Kaj ti tam zraven sploh delaš? Jaz grem na Instagram, pa nekdo napiše, kaj vi vegani, kaj. Ne, jaz sem tako. To nisem omenil, jaz sem pustil agencijski job, to je bila recesija. Jaz sem jokal, pač. Podpisal sem pogodbo še za 1 leto, in potem sem šel na prve počitnice po moji prvi delovni izkušnji in sem prvič si dovolil, da moje misli grejo do konca in sem sam tako ugotovil, kaj da fuck jaz delam. In sem trpel, in potem sem pustil job sred recesije in bil tako obrok in sem vse, Jagodič me je zaposlil tudi, da sem video delal, nisem znal tazga videa narediti, jaz sem njemu rekel, bomo malo to. In tako fuleni, tako Canon je bil tako, sedaj risal na keramiko, tako, In sem naredil z friendom, smo naredila tako, mislim, da je 200 keramičnih kamel poslikal. Jaz nisem slikar, jaz sem tako malo ristil, jaz nisem znal tega delati. Jaz sem za sestanek šel googlat, kako se riše na keramiko, da nekaj znam povedati. In smo video delali, fotografijo, vsak zametek kreativnega zanimanja sem takrat probal kapitalizirati, kar se mi bilo nice, ker sem vse malo glih spoznal in pol v brandingu, kaj zdaj delam, je vse to. Vse, jaz sem za Juicy Marble sem postavil spletno stran, napisal sem tekste, narisal ilustracije, zdaj že delam z Medotom pa drugimi, ampak na začetku sem zgradil celotno komunikacijo, pa tudi zdaj ne vem, je to del kreativnosti, a gess, da je tudi, jaz sem se na eni točki na tečaj v Frendici opisal, ki uči, kako delavnice delati. In to je ta strateški del studija ljudje, ki dela delavnice in koplješ po stvareh. Del procesa je bil v bistvu tako, samo tako narediti spet fulejnih točk, ki jih bomo mi povezovali. In z delavnicami smo pač kopali po lastnih mindih, da smo fulejnih stvari v produktu povedali si in bolj nekako poskušali povezati, pa smo brainstormali na temo, kaj vse so lahko predsodki, ki jih imajo ljudje. Da nas ta vaja je meni pa ena ljubših, ker zares, če govorimo o tem, da ti imaš ljudi, ki imajo svoje neke filtre, a ne čez katere moraš iti, je da se zavedaš, čez katere predsodke moraš iti, ko je ena tako ful močno orodje in pol moraš biti kreativen, da greš čez predsodke in pisati na način, da jih zaobideš, to spet komedija toliko pomeni. Še eno vprašanje. Kdaj v tem procesu si vstopil? A so oni rekli, mi hočemo narediti ta hud veganski zvezak? Tebe poklicali, da so že vedeli, ali oni še niso vedeli? Ne, mislim, oni so prej delali burger, jaz sem jih poznal sem jih že odprej in v Kuči so imeli launch tega burgerja in tako, pač mi smo se že štekali s Stilnom, ki je CEO, sem že za D-Lab, sem v delu CGP, njihajo spet kot kreativci, mi smo jim prodali stripe in smo za njih risali stripe, za njihov social media, da vi kar nekaj pišete, da je pač nekaj bolj carskega. In malo smo se vedeli odprej in smo se štekali in pol, ko se je nehala Kuča, je bilo tako isti. Jaz sem se malo delal hard to get na začetku, pač valjda to, ne smeš pač biti tako, ful sem si želel to delati, ker hotel sem čustveno se distancirati od stresa, ki je bil 2020 in gostinstvo. Istočasno sem pa hotel naprej biti v plant-based in ful me zanima to in vključil sem se dost kmalu za tem. Takrat smo mi glih prišli v Y Combinator, ki je ta pospeševalnik v San Franciscu, ki nam je odprl vrata do investitorjev. In delno so me tudi pritisnili, ker sem bil tako, jaz rabam ene pol leta, da hilam. In pa sem tako, mogoče priješ tako 4 mesece prej, ker bomo mi pa rezali denar. In vesel sem, začutil sem, jaz sam to hočem, da live life piše gor. Začutil sem, da so tim, ki razumejo, kakšno vlogo bo branding
odigral pri temu. In jaz sem v tej vlogi pomagal ubesediti in vizualizirati gige. Če poenostavim. To so inženirji, znanstveniki in oni govorijo nek drug jezik. In jaz sem mogel poslušati in se učiti in to spraviti v nekaj, kar je tako, bi rekel, pop. In to je meni to zelo kreativen, zabaven exercise. In to je potem tudi bilo, pa raziskati. Mogoče lahko ta slajd zdaj pokažem. To so veganski brendi, to je status quo, a ne. Si pač veganski brand, može biti zeleni, pa ni razlike med piškoti in ribarjem in sirom, a ne. In je bilo tako, jaz sem tako, kako bomo pač rdeči, a ne. To je cela logika za tem in smo odgradili blagovno znamko, ki je homaž mesni sceni in hrani in prehrambeni industriji generalno, delno pa tudi z eno nogo tako sodoben brand, da ti začutiš, da je to nek nov movement. Spet, če govorimo o tem, da ljudje gledajo simbole in prepoznavajo kulturne kode, izbira tipografije, ful pove, stil fotografije, ful pove, a imaš trde sence, a imaš mehke sence. Do te stvari, in tukaj pride spet umetnost prav. Dizajn je v bistvu odskočil iz deske umetnosti, ki vse te pravila, kako kompozicije deluje in vse to postavlja. In take stvari pol ti tudi razmišljaš, kako vizualno narediti ta pravo percepcijo, da ljudje začejo, da se hot new brand, oni so del nove scene, izstopajo ven, ampak istočasno niso preveč drugačni. To take neke stvari. Še to, pa v glavnem pravno vprašanje, bom šla s mikrofonom do vas, še to. A si ti naredil pitch za Y Combinator? Ne, za Y Combinator so oni poslali, to je formular. Mislim, a si ti pač prišel s tem pitchom? Jaz sem potem naredil... Prezentiraj to, ta način brendiranja. Ne, skram, to je pol kasneje pri investitorjih prišlo, prav? Oni so v bistvu Y Combinator poslali zrezek, bedro piščanče, pa pork ribs, ki so bili narejeni z bambusovimi palcami za rebrce. Tako zelo gimki, ampak oni so to pekli in je bilo dosti dober in so vzeli, takrat so bile samo 2 firme, ki sta bile food tech. In to je zdaj neka nova scena in so pa je tech enough, če je food tech. In za Y Combinator je tako tak zelo legalen proces. Mislim, tako, ni pitch. Pitch se zgodi na koncu, torej na koncu tega pospeševalnika ima 300 firm v enem dnevu, enominutni pitch. In to gledajo investitorji in pol kljubce si delajo, s kateri bojo pisali. In pol so napisali, kasneje, videli smo vaš pitch, bo zanimivo in se pol začnejo debate. Ampak ta pitch si že ti naredil? To je ena slikca. Mi smo skupaj se, kot tim, ne bom mi skupaj kot tim smo razmišljali, kaj je najbolj pomembno, da se v tej minuti zgodi. To ni en človek. To je, kreativna polovica, ta artistična polovica, vse mora tudi stati ta drugi del in ti ne smeš izpadati preveč kreativen, ker spet bo to nekdo vzel sam kot simbol. Te pa malo lajdi-daj. Spet komu govoriš, to so investitorji, zelo racionalni ljudje. Tako da je bilo treba posprinkljati tih malo, ampak se res bolj poveš v tem pitchu, ko imaš 1 minuto, kaj je tvoj produkt, zakaj je disruptiven in ne vem kaj vse, da je na marketu je plac za nas. Imamo parking, sam prijetno, in to je to. Na koncu pa se ti z investitorji pa pošlješ bolj obširen deck. Tam sem pa malo več pomagal, ampak zdaj res bilo tako, mene storytelling zanima, ljudje sem in sem v bistvu samo neko narativo nastavil, pa pač lepe slikce na neko ilustracije, da zgleda jače kot drugi. Ampak imeli smo itak srečo, da ne bom tukaj nek kredit vzemil, a veš to, zrezkov ni v plant-based-u, až si delajo burgeri. Ne, sam burgeri? Ne, svašta. In je nek tak question, kdo bo zdaj letel šlicno. In to imajo radi investitorji, veš, to je ta Blue Ocean market logika. To je tako, Red Ocean so vsi te, ki je full konkurence, Blue Ocean poletiš, pa si sam tako sam. In noben ti ne konkurira. Kar ni čist res, imamo konkurente, ampak niso še na trgu. Tako da tako, na začetku je full weird, da veš tudi tako začeti recimo social media
In general je čuden, ko začneš in tako delaš prve poste tako nobenim. Kar nekaj pišeš v prazniku. Tako da ta proces je ful čuden na začetku in tudi polka se nabere, ljudje si tako, jaz kaj v neko množico ljudi, ki jih sploh ne poznam, pišem. In jaz sem eno leto, pa še par mesecev furu, basically social media tako, brez da mi prodajamo karkoli na koncu, so ljudje že malo agresivni postajali, ker je bilo tako, eni so začeli obtožiti, this is a fake profile, you're just teasing us, tako, da sem začel vedno manj postati. In sem tako, proti koncu leta lani sem imel malo krizo identitete, kaj je zdaj moja vloga, ker, veš, sem v vlogi prodajanja, a ne. Pač na koncu branding dela za to, da ti premikaš produkt in jaz ne moram sam biti skozi hej šnicel, lahko te prodajaš šnicla. In kaj delam? A veš, A pa je? A pa je? Zdaj je. Ampak takrat ni, ni bilo na prodaj. Mi smo pač, ko smo dobili investicijo, smo začeli tovarno postaviti. To je drugačno, kar pri tehnologiji. Dobiš investicijo, daš online. Ne? Mi smo morali fizične velike mašine. Mi smo začeli na eni mašini, ki nam je model za ceno six-packa sestavil, ki je taka, ne? In pa zdaj imamo mašino, ki je ta soba velika. A veš? Velik del procesa je bil na roke narejen na začetku in kako to zdaj automatizirati. Ok, rabimo veliko mašino za valjanje in tako moraš jo zgraditi. So it takes time. Jaz sem pa vmes tam branding. Ampak z novim letom sem tako malo dojel, da v bistvu samo moram svojo rit zvigati in začeti delati mogoče tudi stvari, ko pač ne prodaja nujno in pa ko sem poštekal to, je pa zdaj smo začeli že prodajati, ne bo prepozno. Da sem spet ful zaposlen z zalovljenjem tempa. Vprašanje? Ok, rekel si, da so pogledali že Smergol, če je to v redu ime. Zdaj, kaj če je bilo 50-50? Koliko je bilo po resnici? Če se spomniš. Mislim, da je 60% ljudi reklo, da je imel vse. No, to je že odmah. Pa si imel 20-20. Ne, se čuje vse ne to vidi. Ampak jaz sem točno to rekel v modelu, da se bo zgodilo. Jaz ti povem, folku bo ali ekstremno dober ali ekstremno slabo, večini folku je vse. In to je tudi meni, ko sem ugotovil pri kuči, dal pogum, da sem začel pisati kar nekaj. Ker v bistvu je folku malo vse. Večini folku je vse. Pomaš pa ene, ker itak so ciniki in karkoli delaš, kar je malo drugač, bojo pljubal, tako da to možeš pač požreti. Na drugi strani imaš pa folka, pa končno tako, končno ljudje, kad jaz, pač eni ljudje, ki jim je fajn in se zabava in se ne obremenjujejo s tem, da so vsem všečni. Tako da to je najbolj pričakovan bil rezultat. Se smo odpustili tega modela, pač, kar en model. Res je bil papak, no. Ne samo zaradi tega. Ampak to so bili tako prvi simbole, smo tako, zdaj se kaj kaj tako za go-to-market strategijo, da tako pač ste poskušali prepričati to ime, tako agresivno, že Veš, kaj smo vprašali? A še kaj smo vprašali? Mogoče eno, ja. Omenil si te ilustracije svoje, pa svojo pot naprej, ki boš delal, pa itak amazing ilustracije, ampak omenil si tudi Monty Pythona, kar me tudi zanima, pa mogoče še kaj o temu poveš. Zanima me, kje vidiš animacijo v vsem temu, kar Se prodajaš? Da se ne prodajaš. Kje jo vidiš? Animator me sprašuje, kje vidiš animacijo? Ja, ker nisem videl ogromno, pa nekaj je že zadev. V bistvu sem glih zadnje čase, malo sem začel flirtati z idejo, da bi mogoče, kaj tako spreja, če se videi na socialnih medijih premikajo večje konverzije. Ker se malo nisem preveč obremenil s tem, glede na to, da ni bilo produkta za prodajo, ker tako pač konverzija ni neka moja skrbla. Zdaj, razmišljal sem o animaciji več. En je ta lane, da pač ne vem, se dela lepše animirane poste. Kar se mi pogovarjamo, da bi delal tako malo parodijo iz oglaševanja, da bi tako delal neke blesave glase, ker bi bilo fajn, če so tako malo animirani. To je ena stvar, druga pa tako, kaj so zdaj tako razni te 10-minutni explainer videi, kurzgesagt, neke take tutoriali, explainer videos, je full prostora za animacijo, lahko je 100% animiran, lahko je hybrid, tako da in the future, kako se jaz predstavljam branding ekipo, je tako kup kreativcev, ki vsak na svojem področju hočejo sfurati neko hudo sceno, samo zato, da jaz nisem menedžer.
ker kar sem ugotovil, da sem v kući dosti videl, da tako, če ti rečeš ljudem kreativna svoboda, to ni, za veliko ljudi to ne pelje nikamor, tako ti deli, in vedno bolj menedžeriral sem ljudi in sem vedno manj delal to, kar sem hotel. Tako da zaposlil bi animatorje, ilustratorje in ljudi, ki bi pač hotel sfurati nekaj, kar je njim blizu, ker tako vem, da če bo nekdo prišel za eno sceno, ki jo želi narediti, da bo to ful boljši, da jaz ne bom rabo skozi bdeti na glavo. To je zdaj nek pristop, temu se reče tangent, neka drgam ampak to je zanimiv, ker včasih si pač kariero iskal za cel life in so firme imeli neko karierno pot. Zdaj, več kot 2 do 5 let, to je nek average, koliko človek ostane s tabo. In obstaja nek pristop, ki se reče tour of duty, ker ti v bistvu kot firma skleneš neko mutual pogodbo, tako, ki je zares, mi jo podpisujemo s prtnimi podtisi in je tako malo nekaj gini. Point je naslednji. Jaz, firma, imam te cilje, ti s svojimi skillsi mi pomagaš priti v naslednjih 2 do 5 letih do teh ciljev. Kaj pa jaz zate lahko naredim? Kaj ti želiš doseči kot kreativec, kot inženir? In kako ti mi lahko pomagamo do tega priti? Kakšnimi ljudmi bi se rad popravljal? Tako da nek mutual benefit, torej firma investira v človeka, človek pa svoj čas daje tebi. In to je največ, kar ljudje, 5-dnevni delovnik je preveč. In mi smo zdaj malo prve še, da bi šli v 4-dnevnega, ker smo čisto na začetku, pa neprofitabilni še, ampak ta debata je ful močna. Ni naravno, da ljudje delajo 8 ur na dan, 5 dni na teden. In ta tour tudi je prvi način začetek tega nekega mutual respekta, da sem čisto zašel. Ampak to je lahko animirano. Skratka, on ti je povedal, da moš tudi njemu povedati, kaj ti hočeš, da ti bo lahko povedal, kaj je zanimati. Monty Python je bil zelo privlačen, sigurno. Ja, ampak Monty Python ni animiran, tako da, če govorimo o vlogi animacije, a veš tako, če bi zdaj dva začela delati, kako bi ti rekel, kje jo hočeš ufurati? A veš tako bi bil, hočeš delati animacijo, pač narediti, da se vrtijo, kar hočeš. A veš, glih to, res vem, da mi, bom rekel, per se, ne rabimo nujno. Kot ful stvari, jaz ne rabim poezije pisati za brand, pa jo rad, pa kdaj je poetično, ki pride. Jaz ne rabim tudi video, ne rabim zdaj. Ful stvari ne rabiš, to je vse nekak odločitev. Tako da najjače mi je, če nekdo reče, jaz sem animator, ful bi rad stvari sprobal, da uleti in del, in si reče, klej, bi ti takole animiral, bi take videe, da ne, veš, tako. Evo, konkurenca. Ni konkurenca. Ne, frendi, ne. Zelo zanimiv, hvala za ta predavanje. Zanima me, kako ste razmišljali vi, valjda, konc koncu se bodo predstaviti potem misliteljem. Kdo je zdaj dejansko, a ste prišli od tega, kdo je vaš kupec? Če zdaj tu si malo razgovorimo. Kdo je ta kupec, ki se je odločil, glede na to, da ste šli tudi, bom rekel, na prime cuts, se pravi, ne prodajate poli salame pa čevačičev, ampak prodajate, bom rekel, zlate dele mesa. Kdo je kupec? To me zanima. Pa meni je mogoče malo vmes ušlo, koliko sem v štartu spremljal, ste bili na segmentu, da boste ponudili, bom rekel, mašino, se pravi, da boste nov hardware dejansko ponudili za to, da se bo ta zadeva, da bojo te prime-kati analog mita ven padali. Zdaj pa vidim, da v bistvu grete bolj v produkcijski del, da boste slediti temu retail, slediti temu koreka, tako no. Par tak vprašanje. Ok, klej več vprašanje. Prvo je bilo pa ciljna skupina. Kdo je zdaj tak, s tem se tudi mi srečujemo in tukaj je nekaj ključen del, kjer je šli, ne? Ful je čuden v hrani meni vedno bilo razmišljati o ciljni skupini, kaj tako pač hrano si je, in je tako, že tukaj je meni tako malo ok, pač ljudje, kaj jim je dober. Tako da, smo si mi malo to poenostavili in smo rekli, ok, na eni strani imamo militantne, vegane, no processed foods,
purizem, ki pač jim bo naša hrana preveč procesirana, ker je samo tisti svojega vrta, to je pač oboka pač en ekstrem odpade. Religious meat eaters, ki je tako pač po vsako kapelco, ki se izcedi iz tega mesa, ocenijo, to teda ni čisto tam. Tako da se odpade. In pa imaš vse vmes, kaj je tako, eni ljudje so malo bolj sproščeni glede tega, a je zdaj pač to sprocesirala žival, da je postalo meso, ali je sprocesiral človek in preskočil žival. Tako da, veliko je takih ljudi, ki je pač vsem in so tako cool in je sprobati novo stvar, štekajo, da je pač treba se nasloniti mogoče več na plant-based in je, to je ciljna skupina, pač folka jim je všeč, dobra hrana, ta okus, a veš, tako, nimam bolj kaj to zdefiniran, a veš, in tudi malo, a veš, pa smo tudi določen research, tukaj je spet bilo naše kontra-researchu, je tako, ja, pač prime cuts, to je special occasion meat, to je pač ljudje, ki so iz višjih, srednjih slojev in gor. In si tako, ok, sure, ampak tukaj je no kontekst. Kot prvo, jaz sploh v life filet mignona nisem probal. Ne poznam nobenega, ki je filet mignon, ampak kar naenkrat pa ful enih mojih frendov hoče jesti filet mignon. In tudi tako vidim, da ful mladih pač je tako, pač fukaj vsem, pač nek fucking juicy kos mesa. Tako da smo bili tako, ok, forget this research, ki te pelje, da prodajaš premijske cene in premijske zrezke ljudem, ki cenijo ful, ne vem, kakšno meso. Zares lahko mi kategorijo čisto drugače predstavimo. Zato smo šli v ta versatile, pa lahko delaš kar hočeš, lahko delaš sendviče, ker Indijan, ok, zdaj je malo drago, pač sem zato, ker pač mi ne znamo še proizvajati veliko, torej nismo se naučili. Nismo še prišli, pač mi 120 paket, ko smo danes naredili, naslednji dan si tako 130 paket. In tako gre to, in zato je zdaj cena takšna, kakršna je, v roku enega leta, 2 max, bomo pa pač po moje tako burgeri. Ker je fucking soja in sončnično olje. Torej, mi smo že v bistvu s tem trenutno ceno, ki je 30 za 4 filet mignone, $30, evrov, v bistvu je to povprečen filet mignon, malo boljši. Tako da bi lahko rekel, price parity smo že zadeli. Mi bomo lahko šli ful nižje, ker ni toliko zahteven proces pridelati sojo, ful je velik in tako naprej. In bo to lahko absurdno nizka cena. Ful bolj, kakor vsi premijski kosi mesa, ceneje kakor regular meso, sploh če ga nekajo subvencionirati. In pa je tako, pa valjda lahko, ne rabiš tega tržiti kot neko special occasion, premium meso, pač lahko je to ful bolj tak fun piece. Tako da, emotional benefits, it's all about fun. In bo pač ta dejansko tako, pač da se zabavaš s tem mesom. Laga na kockice narežeš, laga na strajpse, laga celega. Jaz si sam še strajpse delam, pa pol mečem sol čez, pa imam tako meat plate vibe. Tako da to je hedonizem. In naša ciljna skupina bi rekel, da so hedonisti, ampak valjda je to še. Ne moš enega. Ampak drugo vprašanje je bilo pa... To skelanje, to je, ko sem to vprašal. Skelanje. Ja, iz mašine, se pravi, vse sem razumel, da pač mašino še delate. Mašina je glavni del mašine narejen, ampak je veliko delo procesa s tom smo dvaj. Ja, sigurno. Ampak, ja, mi v bistvu imamo, to boš ti vedel, na extruder inovacij. Ja. Torej, en del extruderja mi lahko zamenjamo in dobimo full thick extrudator. Mokra destrukcija, ne? Mokra. Ja, to je proces, sam za kontekst. To je zelo nedolžen proces, kjer je najbolj zahteven, ker ljudje so tako ni kemikali noter. Najzahtevnejši kemični proces, ki se zgodi pri izdelavi rastlinskega mesa, je segrevanje in ohlajanje. In to so fizikalni procesi, ko ti maso, ta protein goo, ki gre čez tubo, ohlajaš in segrevaš drugače, se začnejo sile to tvoriti in pride vlakne. Mi smo naredili neko inovacijo na to, ker je maj, fucking genij, kar malo se fisko začel učiti usput in je pač po gruntu, da lahko dobimo z nekim načinom ful bolj debele slebe. In to smo mi dali potem patentirati in tako naprej. Tudi, ker so nori biokemičari, so naredili na maščobo neko inovacijo in so razvili
sploh ne razumeš neki lipidi, ki je pol enocelična maščoba in je to ful realistično in ne vem kaj. To še ni trenutno produktno. Tako, te stvari vse pol ti moraš zgruntati, kako delati on scale in ni mašina, ki meče ven šnicle, ampak je tako, pravim, veliko procesa je bilo na roke narejeno in zdaj mi za vsak ročni del procesa moramo mašino zgraditi, ki bo to naredila ful hitrejše. Tako da to traja. Ne gre to hitro, ne? Ne gre hitro, ampak je ful zabavno, ker tako gledam te inženirje in sebe vidim v tem kot oblikovalca, ki je dobil challenge od naročnikov, da reši nek problem in nekaj naredi in si tako, te model ima čisto job, ti veš, jaz rado tlele, da mi takole neki s to maso dela in on mora si izmisliti tehnično, fizično mašino, kako bo to naredil in se mi zdi sam tako, in a different life, I would love to do that, tako čisto podobno. Tako da, step by step, veš, ti začneš proizvajati, vidiš, kje se zatika, kje imaš na kjerem delu procesa največ časa porabi in si tako, to je moj glavni constraint, tega moram najprej targetirati in mic po mic. Ne, zanimivo, zakaj sprašujem, zato ker se ti zdi potem, pač mi ne delamo kot startup in dejansko smo to že, bom rekel, prerasli, ker smo sami sebe financirali, ampak če misliš, če bi imel pa 2 milijona, da bi pa scalil, koliko hitro bi lahko scalil? A veš, če se čisto drugo pozicijo postaviš, kako še ni mašine? Mašina mora biti v pol leta. Ja, mislim, mi smo v bistvu od točke investicije do stoječe tovarne, delujočo mašino, rabili 6 mesecev. Kar je ful hiter. Ful hiter, ko sam zvezde so se sestavljali, vsi strici, ki so rabili dele, prvenstveno na čas, prišli for some fucking reason, ne vem, kako se je to zgodilo, vse se je. Tako res je tako vsak teden, kar sem vem, tako jaz nisem tega lahko videl vse, pač v nobenem biznisu se je to ne dogaja, sploh pa ne pri fizičnih mašinah. In so kar vse je prišlo na čas in smo kar imeli tovarno na koncu leta. Tako da to se je relativno hitro zgodilo, ampak spet relativno. Ni platforme osnovne vlasti. Morali smo poiskati prostor, srečo smo našli prostor, ki ni rabo veliko dela. Tukaj je bil ta del v bistvu, ki je več časa vzel kot ta, da ti potem skajlaš. Ja, tako, na vprašanje, kaj z 2 milijoni narediš? Ne veliko. Ne veliko, to je fizična tovarna, veš pofakovati, ko je nekako pisal, kaj se videl 4 milijoni. Ne me pozabiti ka frenda. Ne, sem kreditno nesposoben, stari, pač to, veš, kaj banka tako pač bi ne da to kredita, kakor dajem za najemnino, tako, rubu te jesi mobil, pač, za 50 evrov, pol leta nazaj. Tako, to je tako, v bistvu z našo investicijo mi prdnemo na trgu in potem, če bo dišal, bomo dobili še keša. Tako to deluje. Res je tako, every fucking thing we do je 10 čukov, tako, rabiš en nov vat, 10 čukov. 10 čukov je kar ena cifra, ker ti delaš tovarne, je fokrat 10 čukov. Kar je 10 čukov, da je tako sam puhti, tako da res to je res seed investment. Koliko sta je za zdaj? Zdaj sem 20. Malo več. Pa že za plače 2 milijona. Ja, že kaj gledaš, mi ne delamo več skoraj, pač zdaj smo začeli prodajati, tudi da plače si zdaj pokrivamo. Ampak do profitabilnosti je še ni še. Še zadnje vprašanje. Ja, pa če ga zato ker lovite strukturo, a lovite tudi okus, a je to že, ki si rekel, oni praviš, koga ciljate. Ja. Če je to vaše že blizu ovočno meso, je to že pa pravzaprav za vse, če ni več razlike v okusu. Produkt ni identičen in v bistvu okus je... Ne lovite okusa. Lovili ste strukturo, okusa ne lovite. Ne bom rekel, da ga ne lovimo, mislim tako... Jaz mislim, da to nima okusa, Ja, se ne, zato jaz nekaj, pa to je reklama, ne? Jaz mislim, da v prihodnosti bodo ljudje malo bolj odprti do tega, da je neka deviacija od okusa. Trenutno, kar se dogaja, avtomatično ljudje primerjajo z obstoječim stanjem. In je tako, tisti, ki jejo redno stejke, opazijo, da ni čisto isto. Zame, ki pač že 7 let ne jem mesa, je tako, it's meat enough. Veš, tako, umami, tekstura, slano, sladko, vse se dogaja v ustih, pač meni je to dosti. In
večini folk, ko se mi zdi, tako, pač, dober feedback je. Ampak okus je ful zajeven, ker ti recimo pri burgerjih lahko zakriješ z omakcami in so te deviacije manj očitne, steak pa ljudje pogosto, skoraj vedno, ali 50-50 jejo tako stand-alone. In tudi proba, ko vidim šera storije in ga daje v pa tako, this is not quite like steak, but very, very convincing. Tako da probamo mi priti blizu, sam ni še na trgu teh rešitev, ker se ne veš, tikle delaš iz rastlin govedo. A veš, tako, meni je že ta notion, tako, da obstajajo firme, ki delajo na molekularni bazi okuse iz rastlinskih komponent. Kaj ste vzeli neke rožice in našel, da fenoli so, a veš, what is going on? Tako da meni je že to samo amazing, da se to približajo, po moje bo pa relativno kmalo, petih letih bojo že te okusi tudi bolj sofisticirani. Ampak, moraš se malo sramovati produkta, ki ga daš na trg, ko malo ti mora biti bruka, ker drugače čakaš predolgo. Za neko popolnost, veš, ko... Malo smo imeli tremo, ampak zdaj, ko smo pač limited drop naredili v Evropi, se vidi, da pač to... Folk je good, pač hodo je, sočno je, pač easy je za narest, malo soli vržeš čez in imaš pač ta meaty experience. In to je tudi ena stvar, če govorimo o predsotkih in o brandingu, ker jaz vem, da bo ljudje primerjali, to pazim, da s komunikacijo nisem tako, it's just like me. Ker konkurenti pogosto to govorijo, tako, it's just like the real thing. Lahko rečeš, 80% ljudi ni videli razlike, ali pa statistika. te sploh se mi ne da to, pač. Ja, ne, če hočeš še seveda, kako ljudi nalučuje, ampak čist za to. Ja, ne, statistiko, čez 80% ljudi, it's a meat. Eni so prekinjenci, tako kot vina. Skoraj kot meso, lahko rečem boš kot meso, sem pač bolj. Ljudi ne vidi razlike. Treba paziti, veš, ljudje čustveno, res, meso ne smeš čez meso naš. Veš, tako, pazil sem, da tako meso ljudje lahko zajebemo neštetno. Ne bomo mesa krivili. Jaz nisem napačnik, ko sem kupil, ali tako sem ga predolg na ognu, jaz sem kriv. A veš, ko folk proba enkrat nekaj veganskega in mogoče ni glih dobro, tako je tako vedus. Vedus. A veš, ta scena je si tako fakt, a veš, tako res čuvamo to meso. Se štekam, da že eni točki so nutricionisti začeli letavati, cancel vse, kar imamo radi. Cukr, maščoba, in potem smo valjda pri mesu smo potegnili črto, rekli, zdaj pa dosti, nekaj hrane na preizkusi. Ampak če govorimo o komunikaciji, ni meso, ne? Ampak a se probate, da si boste probali približati temu, da je meso, in zakaj bi se probali, če ni meso? Ja. Pa je dobro. Ja, in to je to skozi vprašanje. Why do vegans wanna eat meat if you don't wanna eat meat? Ker je tako, zato sem po začetku povedal, da sem čefura. Zato, ker jaz ljubim okus mesa in to, da sem nekaj jaz meso, ni bilo zato, ker jaz nočem jaz mesa. Meni da jaz lahko nekaj sam malo posprintvam, solin dam na ponvico, da imam pol nekaj juicy na krožniku, meni je to noro. In jaz sem sicer postal vegan, ker še ni bilo teh alternativ veliko in sem se naučil delati bowle, pa itak mi sede kuhati. Ampak to je privileg, jaz sem fucking privilegiran človek, da imam čas raziskovati hrano in sploh brci o temu. Ampak če govorimo o globalnem impactu in da je, veš, te statistike, ki sem prej kazal, ki so zamora, mi moramo dosti hitro zamenjati igro, kjere proteine vnašamo. In del enačbe je realistični analogi, to je kot gateway drug. Ker ne moramo pričakovati, da se bojo milijarde ljudi zdaj učili Buda bowle delati, pa nekaj takih scen. A veš, sestavljene bi pa proteine malo bi žveče, pa malo svižočka, pa tako, to je tekst time. Jaz sem klikal na to, prednji sem postal vegan, full let, da sem se naučil. Tako da, zato so te analogije, zato, da olajšaš tranzicijo, da nekdo sam lahko switchne v mes na krožniku in je opravil, basically, in je njegova jed responsible. Ampak ja, vsi imajo, ko večina veganov so tudi jedeli meso, most likely, tako ful malo ljudi je v današnjem času, ki so odraščali cel life vegansko. Tako da vsi so v eni točki life. Tako, ja, vsi fucking ljubijo meso, tako da je pač, ljudje se nočemo odpovedati užitku in tudi ful folka poznam, ko bojo pa dosti prepričljivi, bom pa šel na to.
Jaz zelo verjamem, ti lahko povem, kot furam družinsko logistiko, da jaz vsakič, kadar kupam piščancem, je grozen, ampak enostavno je easy. Jaz sam rečem otrokom tole, narežite, dejte v pečico, pa vem, da mislim, a veš, in zato, ko veš, da ali pa da se ti zdi, da neki proteinov morajo otrok snesti, da je že 2 šteke jajc, da te smejo, a veš. In ena stvar, ki sem opazil tudi pri temu, je, da to je eno manj kot napaka v naši industriji in mogoče neko zaslepljenost je, veš, ta nek environmentalizem in vse te stvari, ki jih komuniciramo, manj resursov, levo desno, folk ali kurac. Zato, ker ljudje imamo ful bolj intimne probleme, kakor planet. In to je ena stvari, ki tudi razlaga Douglas v kulturnem brandingu, je to, kako iti čez cultural chasm. Veliko socialnih in takšnih in drugačnih pozitivno naravnanih biznisov in venturejev na začetku dobi full hype, because you're preaching to the choir in imaš ljudi, ki so, recimo, da to so relativno aktivistični message, ampak mass market, neka ta količina, masa velikih ljudi, to je preabstraktno. Da razmišljaš o temu, da to, kar se ti do usta, kakšen je supply chain, to je privilegij, zato veganstvo se očita neki elitizem, ker je. Ne zato, ker je jest vegansko elitno, ampak ker pač ne bi mogel jesti pocen vegansko, ampak ker že sploh implikacija tega, da ti si tako buržoazijsko raziskuješ, kakaj supply chain tega, kar se si do usta, je tako, to je privilegij. In zdi se mi, da naslednja faza veganskih brandov bo pač nehala trobati na ta good for planet, good for health in bo samo preprosto del vsakdanjega life, ker je za večino ljudi je to too much. In spet pride ta, če jaz jem nekaj zato, ker je good for planet, good for health, spet, pa sem jaz malo vegan postavil. Ker to pa ni dobro. Mislim, to se vam je res pokazalo. Ker jaz se ful bolj strinjam s tem, da ljudje prav vse. Da zelo veliko stvari je na nek način zelo vse. To je človek, ki je rekel, a veš, ful dobro, ampak ni zame. To je simptom tega. Identiteta je vse in vegani so druga najbolj osovražena skupina na svetu. Prvo mesto so horse. A štekaš, to je ben govoril. To je ta vibe. In smo zdaj to upravičeno, ampak pač prišli do te točke, da je to zelo stigmatizirana skupina ljudi. Ljudje mislijo, da če ti ješ vegansko. Jaz spomnim v kući, ker mi smo v kući, smo malo, skenslali smo besedo vegan, bili smo pač to, don za semi odgovorne. In tako, ampak veliko ljudi je prišli rekel, thanks, da mi ne daješ te propagande, jaz drugač nisem nikoli hodil v veganske restoracije, samo zaradi tega, ker je preveč propagande. Ker se počutiš ogroženega od tega, ker je preveč te zasuje naenkrat. Prideš v restauracijo, tam so ene krave gor, tam so ene statistike in te, pač ti pa hočeš jesti. Zraven pa spoznavaš probleme od celega prehrambenega sistema in ne vem kaj. That's fucking intense, to da štekam, zakaj je averzija k temu. Tako se mi zdi, da naslednja faza brandov veganskih je samo tako, you just bark, A na policiji boste zraven mesa? To ne vem, to je pa od trgovca do trgovca. Eni te spustijo. Če bi si želel biti zraven mesa? Meni vse. Verjetno me, tako razmišljal sem o temu in zdi se mi, da tako dosti ljudi gre na veganski oddelek, ne vem, boričet ali pa veš tako mleko, vseeno sem še tako, da vem, da ljudje zahajajo tja tudi, ki jim je vsem ta bež čudežni oddelek na trgovina, alternativna hrana. Ni nora tako, alternativna hrana je zdrava hrana. Nič me ne moče, smo tam. V bistvu mogoče mi je še zelo boljš, ker štrlimo ven iz tiste zelene brozge. Zdravo mesa je pa tudi, na en način se tako malo me mogoče zelo strah biti zdravo mesa, ker je tako, a sem s tem polknul, ne vem, tako da mi na koncu kam nas da trgovec, po mojem bo čisto ok. Ker ne vem, če bo to toliko vplivalo. Ampak verjetno, mogoče bomo pa kje videli razlike. Tako bolj za positioning. Ja, jaz sem moj pristop je tako, try everything and see. In isto branding, prvo leto brandinga, just do anything. Tako je, res je vse. Tako, ful imaš marketing,
Kad dojenček si, pač moraš probati malo tako hoditi, moraš probati nekaj dati v usta, pač te opeče, ali tako ful enih stvari in pa se odlikuje. Ker tako v brandingu na začetku ti samo tezo postaviš, kaj bo, in pa se počasi to razviješ, usually drugače vidiš kot na začetku. Ja, nam branding, A to je, če dobro, jaz sem še eno slično vprašanje, iz kje dobivate sojo? Iz Ukrajine. Res? Samo smo že 200 ton kupili, tako da za nekaj časa smo good. Ok, no sem povedal. Zakaj? Ja, Evropska unija... A pa je bio? A je bio? Ni. Kaj sem videla, da ni napisano? Ni biološka predelava, ampak je pa good pridelava. Se bio... Bio je gimmick. V velikih primerih je tako, pač samo ful problemov se ukvarjati s tem, da imaš bio in da potem vzdržuješ to. Ja. Je pa ful pomeni to, skozi dobivamo to vprašanje, a ste bio, meni to počutim. Meni tudi, jaz če izbiram bom vzel, ampak tako se obrnil. A gremo na veganske prigrizke? Jaz sem da. Ok, hvala.